Čeprav priznava, da je delo podpredsednika dolgočasno, ga ni zamikalo, da bi se vrnil na parket. V smehu pove, da je v vlogi nadzornika, tekme spremlja kar z novinarske tribune. Če bo Slovenija hotela narediti rezultat, da bo mogel vseh 12, bo mogel igrati zelo dobro. Grist pa od prve do zadnje minute pa igrati kot ekipa. V trenutkih, ko pa ne bo šlo, pač bo mogel starejši pa bolj izkušeni stopati in potegniti celo reprezentanco s sabo. Homogenost, borbenost in tranzicijska igra so prednosti Slovenije. Rašo se ne strinja, da je šibkost igra pod košema. Se zna zgoditi, da bo prav centrska linija tista, ki bo na tem prvenstvu izstopila v reprezentanci, ki po mojem noben ne pričakuje tega. Sam bi se znal zgoditi, da in Gašpar in Mirza, pa še zraven mogoče Uroš, da bi bili tisti faktor, ki bi prevagal na našo stran. Meni, da niso v vlogi favorita, saj so bili doslej le enkrat v igri za kolajno. Mislim, da dostakrat publika, kar ni toliko narobe, pomeša želje pa realne cilje, pa se pač skozi govori o neki medalji. Samo je treba biti realen, da če bomo šli na svetovno prvenstvo, da bomo med prvih 6, bo to že vrhunski dosežek. Fantje potrebujejo maksimalno spodbudo s tribun, zaključuje Nesterović.